Lepotica, ki kot kakšna sirena priplava na površje, je Ula Šemole. 28-letna Ljubljančanka, nekdanja izvrstna plesavka, ki si danes služi kruh kot fotomodel in menedžerka priljubljenega ljubljanskega nočnega lokala Cirkus. S svojimi atraktivnimi fotografijami že dalj časa osvaja Instagram, v zadnjih dneh pa številne sledilce razvaja z mamljivimi fotografijami z rajskega Balija, kjer očitno zelo uživa. Uli seveda iskreno želimo, da bi sebe in tudi nas razvajala še naprej. To je bila strankarsko obarvana 86. oddaja VV Faktor. Spremljate nas še naprej, saj smo edini, ki vam ponujamo drugo priložnost. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.